Spoštovani, prav lepo pozdravljeni. Če potegnemo nekaj sporednic z delovanjem doktorja Jožeta Pučnika, ko je 26. decembra 1990 po razglasitvi rezultata, ki je bil dosežen na plebiscitu, rekel, Jugoslavije je konec, za Slovenijo gre. Tudi za nas mora biti to glavno vodilo, gre za Slovenijo. Doktor Jože Pučnik je bil takrat, tistih prvih časih, ko se je boril za demokracijo, oropan izobrazbe, mora iti v pregnanstvo. Torej bil je vse stransko, materialno in tudi drugače oropan. Pa vendar tega Sloveniji, narodu, ni zameril. Ko se je vrnil, je že v mislih snoval, kako tej deželi, tej narodu, temu narodu pomagati, kaj lahko on s svojim znanjem, svojo vizijo prispeva. In to je tudi storil, zato si je ves čas prizadeval. Zato je tudi vprašanje nas, sedanjih politikov, to, kakšna je vizija za Slovenijo, kaj lahko mi kot politiki naredimo. Pri tem smo se znašli v dvomih in v preizkušnjah. Po eni strani vemo, da je treba narediti odločilne korake, da je treba zmanjšati javni dolg, da je treba zmanjšati javno porabo, da moramo uveljaviti ukrepe, ki bodo pomagali gospodarstvu, da šele potem bomo lahko socialna država. Po drugi strani pa se srečujemo s pritiskom naših volivcev, državljanov, medijev, ki nam pravijo ne tega ne vzeti, to potrebujemo, brez tega ne moremo, ali so to res pravi ukrepi, ali je to pravično, nisem te za to volil, da boste to naredili. Skratka, tudi mi smo v nekem precepu, vendar, hvala Bogu, zaenkrat v vladi še trdno prepričani, da je to, kar počnemo, prava pot. Ne glede na to, kar slišimo z leve in desne. Da so to ukrepi, ki prinašajo upanje, ki lahko prinašajo izhod iz te krize, ki nam tudi v mednarodni javnosti znova dajejo večje možnosti rešitve te krize, v kateri se je Slovenija znašla. In niso resnične trditve, da delamo to reformo na plečih najmanjših oziroma tistih, ki so v najslabšem položaju. Ne. Pri večini ukrepov, ki jih predlagamo, je zapisano, da se izvajajo ukrepi, torej da bodo najbolj prikrajšani tisti ali pa največ bo odvzeto tistim, ki imajo najvišje dohodke, potem naslednjim in najmanj tistim, ki so že sedaj socialno ogroženi. Kar se tiče porodniškega dopusta in nadomestil, sama kot edina ženska v vladi lahko kolegi povedo, da sem se za to najbolj borila, da bi bile te pravice kar najmanj okrnjene. Po drugi strani pa mi zmerom znova povedo, ampak v drugih državah imajo ženske veliko manj pravic, kar se tega nadomestila tiče. In ko so danes radijski anketi spraševali ženske, kaj si mislijo o tem, so bila mnenja zelo različna. Mnoge so rekle, mi smo bile ne vem koliko krat matere, pa zato nismo ničesar dobile. Potem je bila poslušalka, ki je porodniško dobila v Belgiji, kjer je 16 tednov porodniške in podobno. Seveda si tudi sama želim, da bi te pravice ostale na takšnem nivoju, kot so sedaj, ker smo demografsko ogrožena država. Hkrati se pa zavedam, da vsaka izmed strank ima svoje prioritete. In vsaka izmed strank bi lahko vztrajala na svojem stališču in ničesar popuščala. In ko smo ta različna mnenja usklajevali znotraj vlade, sem se tudi tega zavedala in smo skušali biti razumevajoči drug do drugega,
in se hkrati zavedati, da vsi skupaj moramo braniti isto stvar. Torej, da ta rebalans s takšnimi ukrepi je potreben, da puščamo prostor tudi za dialog, pa vendar, da smo na koncu trdno prepričani, da to vodi v rešitev Slovenije. Seveda se lahko zgodi, da ne bomo uspešni, vendar se potem vprašajmo, kaj potem. Ali bomo imeli nove volitve, ali bomo prepustili, da to izvršijo tisti, ki so sedaj imeli možnost, pa tega niso znali, niso zmogli narediti. Ali bomo vsi skupaj zaupali, da smo na pravi poti in potrpeli, bomo imeli razumevanje, ker bomo imeli isto vizijo in isti skupen cilj. In tukaj se moramo zgledovati tudi pri doktorju Jožetu Pučniku. Imel je vizijo, vedel je, kaj želimo in zato navdušil tudi druge. Hkrati pa iz dneva v dan vidim, koliko priložnosti v Sloveniji zamujamo. Kot ministrica za Slovence, za mesto in po svetu se srečujem z našimi rojaki in nedavno sem bila v Nemčiji, kjer so mi naši konzuli in nekateri podjetniki iz Slovenije povedali, da vsak dan zamudimo na tisoče priložnosti, ker se ne znamo prilagoditi sedanjemu času. Morda so številke pretirane, delno pa mislim, da so tudi resnične. Ko sem pred dnevi obiskala Belo krajino in nekaj uspešnih podjetij, kaj so mi tam povedali? Vedno morajo biti razpoložljivi, vedno morajo biti 100%, vedno morajo se držati dogovorov, biti natančni pri svojih izdelkih. Skratka, če hočeš trgovati, poslovati z Nemčijo oziroma podobnimi državami, kjer je zelo zahteven trg, moraš narediti korenite spremembe v razmišljanju tako zaposlenih, vodilnih delavcev in pa tudi v načinu izvajanja. In samo to, bolj kakovostni izdelki, napredne tehnologije, samo to nam lahko pomaga. In ta vlada predlaga tudi podporo gospodarstvu, torej zmanjšanje obdavčitve za investicije, zmanjšanje davko za raziskave in razvoj in zato ne moremo reči, da ta vlada ne želi spodbuditi gospodarskega razvoja. Prav to so predlogi, prav to je začrtana pot. Spodbuditi gospodarstvo, zmanjšati davke, zato da bodo prišle investicije v Slovenijo. In kaj so mi še rekli naši podjetniki Slovenci v zamejstvu in v tujini? Da poznajo veliko Slovencev, ki bi radi vlagali v Slovenijo, ker čutijo povezavo s svojo domovino, vendar pravijo, zakaj, ko je pa tukaj plačilna nedisciplina, ker so se srečali s korupcijo, ko so ponudili svoje izdelke, je bilo najprej vprašanje, koliko boste pa dali temu športnemu klubu, potem boste pa dobili ponudbo oziroma potem boste pa dobili delo. Prav konkretne primere pa jih ne bi želela tukaj o njih govoriti. Plačilna nedisciplina, nezaupanje v sodno državo, ker vedo, da so bili mnogi opeharjeni, ko so vlagali, potem pa niso dobili plačila in svojega dolga tudi niso mogli iztirjati. In vse to govori o tem, da je v Sloveniji še veliko priložnosti, veliko možnosti za razvoj. Mnoga podjetja, hvala Bogu, da imamo tudi taka, ki to zmorejo, ki to znajo, ki vedo, da je to prihodnost. In zato je tudi čas krize za nas razmislek, kaj lahko naredimo bolje, drugače, kaj lahko naredimo mi kot vlada, kot državljani, kot novinarji, kot sodniki. Skratka, res je, to je naša skupna naloga. Saj si vsi želimo, da
bi sami reševali svoje probleme, da bi sami izpeljali Slovenijo iz te krize, ne da pridejo drugi in oni namesto nas rešujejo bolj odločno te probleme. Seveda, lahko bi rekli, samo malo bomo vzeli, pa tukaj bomo malo vzeli, pa tam bomo malo vzeli, tako kot nekateri želijo, ampak na koncu iz tega malo pa malo ne bi bilo nič. Mi pa potrebujemo konkretne reze, konkretna dejanja, da vrnemo zaupanje v mednarodnih finančnih krogih. Sicer bo situacija še vedno slabša. Torej, prepričana sem, da je v Sloveniji še veliko neizkoriščenih možnosti, novih priložnosti, da Slovenci to zmoremo in bomo zmogli, vendar ne, če se bo dotrudili ali pa bomo trudili samo nekateri ali pa na eni strani, ampak tukaj potrebujemo širšo družbeno zavezo, zavest, da samo skupaj lahko državo popeljemo iz te krize na boljšo pot. In v tem smislu se tudi priporočam kot predstavnica vlade, da z razumevanjem sprejemate vse te ukrepe, sodelujete in prepričana sem, da bomo čez nekaj let rekli, prešli smo najhujše in gremo na novo pot.